Dobro jutro vsem skupaj. Nimaš kaj rada, malo sem se hotela pohecati za 1. april, ker grejo dnevi to hiter, da se mogoče tudi vi pozabili, ne, da smo že v novem mesecu. Ne se bat, jaz sem čisto normalno športno oblečena, vsak je odložim. Tako da, tudi vam dam eno minutko, da se preoblečete. Lahko ste tudi v pižami, me čisto nič ne moti, ker vas ne vidim, tudi jaz lahko dam copate dol. Pripravite si blazinco. In bomo pa kar hitro začeli, a ne? Ne bomo zgubljali časa. V glavnem, če me slučajno še kdo ne pozna, zdaj po enem tednu sem Hana iz Lidove vitalnice. En delček tega dua z Anžetom. Pa imamo še Alena, mim grede, da mu pomaham, če slučajno gledam telovati zraven. Kaj nas čaka danes? Zadnjice, mečke nog, trebušne, še celo eno skleco sem vam vmes urinila. Tako da, nič, šli bomo po običajnem principu, tako kot skozi zdaj. Kratko skupno ogrevanje. Potem mečke odmora, tako da vam bom jaz razložila vse vaje, ki sledijo, da jih boste tudi tehnično, kakor toliko doma lahko dobro izvajali. In potem švicamo do konca, ne? Spet sem za preveč odrekla. Ampak sej bo. A ste? Dajte, lajke, srčke, tokrat zmoremo doma. Kako vam dam še? 5 sekund? Ne. Pet, štir, ne, vi videjte me, par sekund, da si štoper zanastavim. V glavnem ogrevanje približno 3-4 minutke, vsake 30 sekund bom zamenjala vajo. Večino vajde poznate, tako da jih ne bom posebej razlagala. Pa tiste ta prave, ta težke bom pa bom. Nač, kar začnimo. Roke v bok, stoje na eni nogi. In krožimo na vznotraj. Če imate težave, slučajno se ravnotežjem, sedajte zraven en stol, pa se malo prijute. Poslište, kaj poka. Je moj jutranji kok. Če mečke, pa bomo potem vrteli na vzven. Časi. Poskuste, če dalje večje kroge risati. Če imate težave, začnite z mečke manjšimi, pa potem postopno stopnujete. Evo, še 5 sekund. Pip, pip. Danes ga imam mečke preveč na tih. Ok, gremo kar na drugo nogo. Ker če ga jaz ne slišim, potem ga najbrž tudi vine. Dajte se spamet na pokončno držo, da ne boste krožili tako. Zravnajte se, napnite trebušne, glavo lepo, visoka, pokončna. Kot da vas ena taka navidezna nitka, večkem vlečena vzgor. Ok, pa na vzven. Dajte se res prijeti. Dajte se v kuhno po en stol, pa si ga prineste. Mogoče si ga bom tudi ješla izkrat. Hec, hec. Za tole vajo zamenjamo nogo, pa bomo naredili zamahe z nogo v levo pa v desno. Evo, to je že takoj. Pa zraven dodajte še roke, ne? Spravi, ko gre noga čez, gre roke v drugo smer. Ne delati tega. A prav? Večkim zgorom del zraven ključno. Naj sem dala malo več fokusa na spodnji del.
tega tudi ogrevanje. Potem isto vaj ponovimo z drugo nogo, no, zdaj. Na tonce, koliko ta čas hiter mine, kaj je luštno. A ja, dajte v spodaj napisati tisti, ki ste včeraj delali vaje za gibljivost, zraven, kako ste se potem počutili. Če ste bili v redu, mečkem bolj sproščeni, malo bolj, pa bi temu rekli. Da, sproščeni, če slep izraz. Ne rabi biti preveč. Inovativna. Ok, gremo še dihanje naprej, nazaj. Roke zraven vključite. Tako, kada ste en tak šprinter na neki navidezni tekaški progi ali pa stezi. Še 10 sekund, pa potem zamenjamo. Zdravite z delom rok tukaj zraven, da še ramenski del lepo ugrejete. Zdaj tole vajo nas čaka še, jaz temu rečem, tepetanje. Lahko si ga tudi predstavljate, da vam je eden pred noge nosil žerjavico, da ste takoj vidi in tepetate. Stisnete trebušne, zadnica napeta, spustite se mečke niže dol, trup čim bolj stabilen, roke lahko stisnete v telo in cepetaš. Če slučajno otroci delajo zraven, jim lahko rečete, ja ne, ta ni dobra primerjava, sem hotela reči, da je ena kolona pravljica spodaj, pa da hodijo hitro, da jih ne pohodijo. Evo, ogrevanje končano. Če si slučajno še niste pripravili blazine, dajte si jo, jaz vam celo kozarec vode. Tajmerček naštimam. Kar bomo zdaj delali takole. 40 sekund bo trajala vaja. Potem v čim krajšem času zamenjamo. Takole. Ampak zdaj vam bom najprej vse razložila. Začnemo. Za moje pojme kar med top 3 najboljšimi vajami počep. Pravi čist klasičen počep. Bomo delali 40 sekund. Ne pozabiti, trebušne stisnjene, lepo odprt prsni kot, pogled usmerjen naravnost naprej. To ni počep, ja, smo skup, se pravi, počep pa prva vaja. Druga vaja bo bočni poskok, vsi bomo zelo mečke več časa, da vam razložim. Če je tada naša blazina, naš poligon, se pravi, stopiš v sredino, stopiš zraven, stopiš na konc blazine, stopiš zraven. Stopiš v sredino, stopiš zraven in na drugo stran. In potem to pohitriš, s tem, da se s to motranjo nogo samo dotakneš tak, s prsti. In potem zraven dodaš poskoke. In ko nam to gre brez težav, na koncu še to nogo prikrižaš nazaj. Tako ne vem, da sem ušla iz kadra mogoče, čakaj, bomo še tole enkrat pokazali. Tako greš nazaj. In isto na tej strani, tako nazaj. Ja, bom s to malo podrgla. Pravi, če imate težave, stopiš, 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 hop, stopiš, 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 hop. Drugače narediš s poskoki, original verzija je pa še s prekrižano nogo, diagonalno nazaj. Ok, to je naša druga vaja. Tretja, slejš četrta vaja bo predkloni na eni nogi. Rahlo pokrčiš kolena, stisneš trebušne, glavo lepo podariš kot trupa, greš v predklon, počasi zravnaš. Predklon, počasi zravnaš. V primeru, da imate težave z ravnotežjem, to drugo zadnjo nogo pustite na tleh, pa greste v predklon. Predstavljajte si, ko da imate pred sabo eno tako razmeroma visoko ograjo do vašega boka in se želite s čim bolj poravnano držo
zmišljaš in dvigujemo boke. Tu, zamenjaš druga serija. In potem, po teh, po vseh teh vajah, nas čaka še ena mečkan bolj dinamična, ker sem vam naredila miks vsega skupaj. Zagotovo ste že videli, če ne, jo bo se do danes. Spustiš se dol v ročaj, odložiš roke na tla. Po rokah se sprehodiš naprej v pozicijo za sklece. Se pravi, lažja verzija, spustiš se na kolena, spustiš se v skleco, dvigneš gor, dvigneš kolena in se po rokah vrneš nazaj in se skočaj pa dvigneš gor. Ok? Se pravi, težja različica, vrdiš normalno skleco in se po rokah počasi vrneš nazaj. To je naša zadnja vaja, sledi kratek odmor in vse skupaj še enkrat ponovimo. Kar začnimo, da ne bom predolga, ne? Evo, da bom te še vi slišala. Gremo kar počepi. Da se bom ura probrana. A ja, sedi tako bom. Ne bom videla v tisto stran. Tale mačka bo meni tako gleda. Še malo takole, bočno obrvala. Če vam je ta pretežka, kot sem rekla, stopiš, stopiš, dotakneš, stopiš, stopiš, dotakneš, ok? Vsi ostali pa kar gremo. Se spomnite, kaj je naslednja vaja? Vse, vse, pretlo na eni nogi. Še mečker. Stisneš trebušne kolena, rahlo pogrčiš, predklon, zravnaš. Kar počasi, ni treba hitet. Umiriš dihanje, aktiviraš trebušne mišice, gledaš rahlo naprej na vzdol in čikor poskusiš začutiti ta zgornji del zadnje stegenske mišice pa zadnjico. Pozabim, če, tako kot sem prej rekla, če imate težave z ravnotežjem, samo zadnjo nogo odložite. Druga noga. Roke gor.
kaj pa še? Foto finish. Počep. Evo, smo že tam. Počep. Po rokah naprej. Kolena dol. Skleca. Zravnaš. Po rokah nazaj. Počep. Skleca. Zravnaš. Počep. Zložiš kolena. Skleca, dvigneš kolena. Po rokah nazaj. Čep. Ne pozabi dihati. O, jaz bom kar do konca naredila. Ne moram dihati dvaj na sredini. Evo. Evo. Prva serija za nami. Par vdihov, par izdihov, kak požirek vode in ponovimo vse skupaj. Evo le. Tako vam dam še 15 sekund. Posebi tudi. Evo. A ste? Kar začnemo. Drugi krok. Zdaj bom še manj govorila. Delaš. Ja, če vam je slučajno dobro lahko, pa če imate doma kakje uteži, jih lahko tukaj brez težav vključite zraven. Lahko primete recimo tež pred sabo, lahko držite pred seboj, tako da imate stegnene roke, lahko jih naložite tudi na rame. Kaj še lahko naredite, če nimate uteži? Zamenjate malo. Bočni poskoki, skrižanjem nazaj. Če ste slučajno pozabili, če je pretežko, lahko samo korakaš. Vedno se lahko vrnete eno stopnjo nazaj. Samo ne se ustaviti, pa delajte. Kar nizko dol. Spet ušla bolj. Gremo predtla. Krčiš kolena. In greš v predtla. To zravnaš. Na pol odprt prsni koš, patice povezane skupaj, rado se zgodi, da greste dol v grbo. Sicer vas na žalost ne vidim, ampak v fitnessu delam že 16 let, tako da verjemite, da po moje poznam čisto vse možne napake, kar jih ljudje običajno delajo. Gremo druga noga. Malo težje. Poznane mišice postajajo malo utrujene. Ampak nič hudega, vse veste, naslednja vaja. Gremo spet na tla. Dvig bokov. Tako da se boste lahko malo nadihali pa spočili. Slišali to?
to je bil en gromozanski krulež v mojem želodcu. Prepozno sem jedla zajtrk. Vse mi je prav. Moram jutri bolj zvodno vstati. Še bolj. Še večke. In potem imamo še zadnjo varo. Finišer. Najtežje od teh. Majca mi je že zvedla čist. Kar gremo. Ček. Premikaš se po rokah naprej. Spustiš na kolena. Skleca. Zravnaš. Po rokah nazaj. Ček. Stisnem te zdaj vse od sebe. Ta je težka. Nič hudka. Kar potrudimo se. Moja mama čas še za ena dva. Kompletka. Evo. Bravo mi. Dajme, zdaj smo naredili dva ta kroga teh vaj, ki smo končali. Tisti, ki ste mečkem bolj divji, dajte mogoče narediti še en krog. Zdaj, ko ste glih ogreti, še lahko lepo pojadrate na tem valu telesne toplote in vročine in potuh. Jaz upam, da so vam bila vaja všeč. V četrtek pa, v petek pa z vami je že. Je pa pravo super vaja, sem jih že videla. Če se slučajno še niste prijavili, YouTube, Lidl Slovenija, pod Lidlovo vitalnico najdete vse te vaje, ki smo jih do zdaj delali, tako da si jih lahko tudi kasneje še enkrat predvajate. Ena super ideja. Gospa mi je povedala, da v bistvu vzame dva ta moja treninga, recimo tega za trebušne, pa naredi trebušne in potem takoj seveda preskoči tisto moje začetno in končno govorenje, gre na vaje za noge in zadnjice. Tako da si lahko super trening tudi sestavite iz teh naših različnih videov. Noč, želim vam en, kakor se le da, lep, krasen dan. Tokrat zmoremo doma in se kmalo spet vidimo. Uživajte, čau, čau!